Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši oddaji Med nami povedano. Danes smo, kot ste verjetno že opazili, malo menjali lokacijo, zato imamo seveda tehtne razloge, ki so tudi vam najbrž jasni. Ampak zdelo se nam je nujno, da povemo nekaj o občinskem prazniku, kajti občina Ormož praznuje tretji občinski praznik. Običajno so prav občinski prazniki čas, ko malo pogledamo nazaj, pa se tudi zazremo v bodočnost. Zato smo se odločili, da danes v našo oddajo oziroma za sodelovanje naprosimo župana občine Ormož, Danijela Vrnjaka. Lepo pozdravljeni, gospod župan. Lepo pozdravljeni. Verjamem, da ste tempirani kot bomba na vse načine, verjetno vas vlečejo. Čas praznovanj je verjetno tudi posebej zahteven za vas. Ja, sigurno, ampak vsaka občina si to zasluži. Ljudje, ki tukaj skupaj živimo, si zaslužimo en praznik, da se nekako spomnimo tistega, kar je bilo v Ormožu napravljenega, da si damo neke plane tudi za naprej. Konec koncev pa tako kot doma, tako tudi lokalna skupnost se spodobi, da se praznuje. Se spodobi, da se praznujejo vsi uspehi, ki so doseženi. Jaz verjamem, da jih je skozi vsa ta leta v naši občini bilo kar veliko in na to moramo biti vsekakor ponosni. Gre za tretji občinski praznik, se pravi vsi trije, tudi ta tretji, torej se dogaja v vašem času županovanja. Kako pa gledate sicer na ta praznik? Verjetno je tudi strošek za občino, ne, na nek način? Na nek način že, sicer mi ga probamo operativno zelo zapeljati, bi rekel, v krogu, bi rekel, naših zaposlenih. To se pravi, tukaj nam zelo pomaga tudi javni zavod za turizem, kulturo in šport, tudi sodelavci iz občinske uprave. Absolutno neki strošek je, skozi vse te dogodke vemo, da imamo dneve v občinskem prazniku posvečene raznim področjem, od gospodarstva, športa, mladih, tako da nekako vsaki dan probamo neka stališča, neke predloge, neke ideje, neko razvojne usmeritve takrat se pravi oblikovati. Tako da povezan je z stroškom, ampak mislim, da so ti stroški vsi upravičeni. Praznik je, bi rekel, eden, kar se tiče občine, prav je, da ga skupaj praznujemo in da tudi temu namenimo nekaj finančnih sredstev. No, najbrž ni več občana, ki bi dejal, da se v Ormožu nič ne dogaja, ne? Občinski praznik, potem že pride Ormoško poletje, OFAK in potem tudi krajevni praznik, ne? Krajevne skupnosti občine Ormož. Morda je celo preveč vsega, ne? Kakšno je vaše mnenje? Imamo res tega veliko, ampak konec koncev imamo kaj za pokazati. Tako da tudi ti dnevi morajo biti, krajevne skupnosti prav do tradicije držijo, se pravi v tistem tednu, 14 dnevih praznuje tudi krajevne skupnosti, se pravi svoje tradicionalne te, bi rekel, obletnice. Ormoškovi praznik smo še dodali, vsi pa smo poznani, pa smo kot Ormož tudi po tem, da znamo organizirati tako odlično Ormoško poletje. Pa tudi vse ostale prireditve, ko zaključimo, se pravi z tem, absolutno že zadaj potekajo vse prireditve, tudi vemo za martinovanje. Tudi določene dogodke sedaj organiziramo okrog takšnih in drugih zgodb, ali je to mestni vinograd ali kakšno drugo. Moram povedati, da so tudi ostale društva zelo aktivna. Ne? Letošnje leto absolutno lahko pričakujemo tudi kakšno veselico, absolutno več, kot smo bili navajeni te zadnje dve leti. Tudi klub Ormoški študent organizira od Zbudi se Ormož, kasneje festivala, ki ga organizira, tako da vsega še bo polno, tudi zavodi imajo nekaj v planu, nekaj obletnic smo tudi že imeli, tako da res je tega polno, pa prav je, da se ob takih dnevih tudi posvetimo posameznim dejavnostim. No, po tem pestrem poletju pa bo seveda že tukaj martinovanje, žal ni bilo priložnosti, ne, se izkazati, pravzaprav tudi javnemu zavodu, ne, na nek način z novim direktorjem, ni imel ravno sreče, ne, glede na COVID, tako da bo verjetno to leto potem priložnost, da se javni zavod za turizem, kulturo in šport tudi izkaže. Tako, ampak moram res povedati, da nam je pri vseh teh prireditvah, nam je odlična, lahko rekel, desna roka, organizacija teče. Pri vseh zadevah so tudi kakšni zapleti, ampak jih probamo korigirati čim hitreje, pa čim bolj na lahek in pa mehek način. Absolutno pa ja, martinovanje želimo, da je to naša največja prireditev, kar se tiče področja turizma.
glede na okoliš, glede na dejavnosti, ki jih tukaj upravljamo, glede na vinogradništvo, vinarstvo, po katerem smo poznani, imamo konec konca tudi vinarja leta, kar se tiče na nivoju Slovenije, tako da ta praznik mora biti naš, moramo ga nadgraditi, zgodbo moramo nadgrajevati, še več se pravi gostov v naše kraje povabiti, apsolutno pa tudi mi kot taki vsi, ponudniki in pa kot lokalna skupnost, zavodi in pa vsi pa moramo tudi poskrbeti za to, da bomo tudi razširili našo ponudbo, tako da bomo vso to množico ljudi, ki prihajajo, moram reči, da tudi na področju turizma beležimo rast nočitev, beležimo rast obiskov, da tudi zadovoljne goste pošljemo domov in jih tudi zadovoljne privabljamo nazaj. No, vsekakor je to cilj, ne, ki si ga verjetno ste zadali vsi tisti, ki se ukvarjate torej, s promocijo in s ponudbo turističnih kapacitet. Mimo grede pa še, ker je bilo kar nekaj očitkov glede na to nesrečno akcijo Deželak junak, ne, ki je nekako bila spregledana v Ormožu, pa bi morda sedaj spregovorili o tem, ne, kaj se je pravzaprav zgodilo, zakaj smo bili neobveščeni, ne, vam niste dobili na občini najbrž tudi nobenega obvestila. Ja, meni je zelo žal, ne, in to zadevo zelo obžalujem. Konec koncev smo občina, ki je vedno pripravljena celo takim dobrodelnim zadevam, celo ko se gre za otroke, veste dobro, da tudi v letošnje leto bomo organizirali dobrodelni Anžetov triatlon. Vedno smo bili pripravljeni društvom, klubom za takšne in druge organizacije posvečati maksimalno pozornost, tudi vsekakor, če bili v tem dogodku obveščeni, bi to zadevo organizirali na nekem nivoju, ampak žal, če podatek žal ni prišel do nas, verjetno premalo poslušamo Radio Maxi, Radio 1, verjetno dovolj ne gledamo prelekije o net, teh medijev enostavno se nam ne izide, da bi spremljali vse te, mislim pa, da pa bi kot občina, skozi katero poteka ta prireditev, morali biti obveščene. Bili smo dobesedno okrog 11. ure obveščeni, da se bo nekaj v Ormožu zgodilo. Sploh nismo bili obveščeni okrog lokacije, okrog tega, kje se bo zadeva odvila. Tako da takoj smo sicer takrat z direktorjem javnega zavoda stopili v kontakt, ali so oni bili slučajno obveščeni, ne. Tudi na kolegijo, moram reči, v ponedeljek smo na občinski upravi preverjali vso vhodno pošto, vse informacije, ali se karkoli dobilo. Tudi v javnem zavodu je bilo povpraševanje okrog zaposlenih, ali se karkoli v hišo dobilo in nismo bili pač žal o tem obveščeni. Normalno bi organizirali eno prireditev, ki si jo Deželak apsolutno zasluži. Konec koncev je ena taka srčna zadeva, ki vsako leto dobiva vedno večji pomen in apsolutno bi tudi občina Ormož pri tem apsolutno z velikim srcem sodelovala. Žal se nam je zgodilo to, da je v občini sosednji bilo 300-400 ljudi, pri nas pa žal niti dobesedno nismo vse te, bi rekel, junake postregli. To pa žal komunikacija ni stekla. Nekatera društva so vedla, ne, so tudi nekatere zadeve organizirala. Škoda, da se nismo tukaj malo več pogovarjali. Tako da moram reči, da iskreno opravičilo vsem na tem nivoju, ampak sam lahko povem, da nismo o tem dogodku bili obveščeni. Drugič pa mogoče kakšna beseda o tem več, pa bomo apsolutno bomo z Radio Vena in pa z gospodom Deželakom vstopili v kontakt, se tudi upravičili, da se do tega bomo tudi povedali, zakaj je do tega prišlo in bomo apsolutno se na način, tako kot se to spodobi, se bomo tudi prej ali pa vse naslednje leto odložili. No, zanimivo je to oziroma vprašanje, ki se tu postavlja, ne, da so to prireditve, ki so vseeno množične, ne, ampak občina bi verjetno morala biti obveščena. Ne. Vsaj tako se zdi, no, na prvi pogled. Morala bi biti. Zdaj bom rekel, je kar je. Mogoče je kdo pričakoval, da bo to bolj, se pravi, da bomo izvedeli preko ostalih medijev. Absolutno bi tudi vsi naši občinski mediji oziroma mediji, ki delujejo na področju občine, bili tam prisotni. Ne? Ampak evo, to se je samo izkazalo, da vsi nismo vedeli za to in da nam je žal ta zadeva šla skozi. Še enkrat škoda, posvetili bi maksimalno časa, posvetili bi se, maksimalno bi se angažirali.
Pol pa res težko to preko družbenih omrežij gledati pa poslušati komentarje, ko komentirajo, da je to sramota za občino Ormož, da nismo pripravljeni čez vikende in pa po noči delati. Mislim, da delamo 16 ur, sobote, nedele, tedne, vse, da te zadeve peljamo, kot jih peljamo, ogromna prireditev, ogromna investicija, ogromno se zadev pelje, absolutno v primerjavi z ostalimi občinami take velikosti, kot je občina Ormož, z tolikšnimi števili investicij, da se je absolutno premalo. Tako da vsi delamo maksimalno in mogoče je to pol pavšalno zeto, da take komentari se pišajo, ampak tudi to bomo prenesli. Smo na takih funkcijah, da moramo tudi te zadeve zdržati. Bomo izdržali, vem pa, da imamo čisto vest. Žal nismo bili obveščeni, morali bi, absolutno. Če bi bili, bi zadevo napravili tako, kot se to liče. No, to seveda nima nobene zveze z občinskim praznikom, ampak vseeno se mi zdi pomembno, da ste to pojasnili, vsaj zaradi komentarjev, ne, ki so bili torej za prebrati in zaslišati od vse povsod, tako da bova nadaljevala seveda tukaj, kje smo. Tako kot sem povedala uvodoma, seveda ob občinskih praznikih radi napravimo eno tako analizo, ne? Pa vas želim vprašati, glede na to, da se vaš mandat torej izteka, ste zadovoljni z vsem, kar je bilo doseženo? Kljub COVID-u, no? Ja, jaz mislim, da osebno sem jaz zelo zadovoljen s tem, kar smo napravili. Seveda so še določene rezerve, ki bi se lahko napravile. Včasih, ko človek samo z ene strani pogleda, si misli, da so storjene velike napake, mogoče na katerih področjih, ampak če pogledamo kot celoto, če gledamo, koliko stvari se vseeno premaknilo, koliko zadev se vseeno pripeljalo v našo občino, bilo je kar nekaj za napraviti. Nekatere se spomnim, župani pa tudi tako, ko sem prejši spremljal bolj iz ozadja, so rekli po enem mandatu, sedaj pa vemo, kaj moramo delati, se pravi, bomo drugi mandat začeli lahko takoj z novim jutrom. Jaz moram povedati, da sem svojo župansko mesto začel takoj, kljub temu, da je bil moj prvi mandat, sicer sem imel prej nekaj izkušenj v občinskem svetu, ampak glede na to, da smo takoj začeli z projekti, ki so manjkali v občine, glede na to, da smo takoj pospešili takšne in druge zadeve, smo se lotili res tistega, kar smo obljubljali v same volilni kampanji. Sicer je bilo zdaj dosti govor okrog takšnih in drugih predlogov, takšnih in drugih skupin, kaj kdo predlagal. Bom rekel res, v volilni kampanji konec koncev smo se srečali marsikateri, ki sedaj delujejo tudi v občinskem svetu na podobnih področjih. Vedeli smo, kaj je občina Ormož rabe. Vedeli smo, da moramo napraviti nekaj na gospodarstvo, tudi tako kot država temelji na razvoju gospodarstva, se tudi veže z ostalimi zadevami na področju gospodarstva, isto je pri nas. Uspešno gospodarstvo, zadi tudi dela uspešen turizem, uspešno ostale vse dejavnosti. Če nimaš tega, ne moreš razmišljati niti o nadgradnji stanovanjske politike, tako da nam je to bilo prioritetno in moram reči, da nam je v tem prvem mandatu to uspelo. Dosti je bilo govora tudi v občinskem svetu včasih. Ja, župan je obljubil 100, 200, 500 novih delovnih mest, tudi to smo pripeljali. Napravili smo obrtno cono, občinske prostorske akte delamo za nadgradnjo še dodatnih 40 hektarov obrtne cone. Širimo še 4 hektarje preko aktov našo obrtno cono, kar je dobesedno še zelo malo, bi rekel, zemljišča prostega. In pa že dva občinska podrobna prostorska načrta se sprejemata za dve lokacije v Ormožo, tudi že naprej smelo gledamo, kje bomo v krajevnih središčih stanovanjsko politiko odpirali, tako da razvijamo vse možne zadeve naprej. Tudi na področju turizma vključujemo vse zelene scheme, destinacija Jeruzalem Slovenija vedno večji pomen odkupujejo, vidimo, da se odkupujejo zemljišča za razvoj samega turizma. Delamo zgodbe na kulturni dediščini, imamo ravno en projekt prijavljeni, upam, da bo uspešen, imamo nek indic, da smo dovolj točk na samem razpisu zbrali, tako da verjamem, da bo tudi Ormoški grad z samim grajskim parkom dobil novo zgodbo z novim turističnim produktom, bi rekel, z nadgradnjo našega muzeja, pohodna tematska pot še bila ena manjša dopolnitev, tako da verjamem, da bomo tudi na področju turizma to zadevo ta cilj tudi dosegli, tako da moram reči, da smo na posameznih segmentih vložili milijone in milijone evrov, prišli do nekih zadev in tudi, kar je bilo zadi pomembno, nismo samo delali investicije, ampak smo tudi zadi sprejemali razne odloke, subvencije na takšnih in drugih področjih, kjer naše občanke in občani čutijo,
da so nekako dobrodošli v naši občini, da so novogradnje stanovanjske politike, odpiranje novih podjetij, samozaposlovanje, zaposlovanje ljudi, se pravi, ki so brezposelne osebe, da čutijo nekako tudi subvencije ze strani občine, da to spodbujamo. Tako da mislim, da smo tudi tu roko, bi rekel, sodelovanja dali. Absolutno pa iščemo sedaj, se pravi, tudi rešitve na stanovanjski politiki. Nekako smo si zadali cilj, da v maksimalno 5 letih občina Ormož dobi 60 novih stanovanj. Probali bomo tudi nekaj stanovanj, se pravi, dobiti investitorje, ki bi tudi v krajevnih središčih, se pravi, nekako gradili te stanovanjske bloke. Radi bi tudi zadržali, se pravi, ljudi absolutno v krajevnih središčih, vse je povezano kasneje z šolami, vrtci in tako naprej. Zgradili smo vrtce, obnavljali energetsko, imamo vse osnovne šole, sedaj smo zaključili v tem mandatu, imamo vse energetsko sanirane, se pravi, osnovne šole. Manjka res, tu imam en tak grenak priokus še za Miklavževski vrtec, ampak to se bo zgodilo, kolikor se ne bo že v letošnjem letu zgodilo, kolikor še, se pravi, mi bo zaupan en mandat, še bo absolutno to takrat končano. S tem smo vrtece obnovili, renovirali, na novo zgradili, imeli bomo sladke skrbi, kar že tudi lahko povem, beležimo zadnjo leto ogromno rojstev. Tako da so me še na zadnje kolegijo, tudi ravnatelji osnovni šol, povprašali, ali kaj razmišljam na stanovanjih, na širitvah, takšnih in drugih stvari, ker imamo res, včasih smo bili med okrog 90 rojstev, zdaj že presegamo 100, tako da verjamem, da bo tu še samo šlo naprej. Tudi ta izpad, bi rekel, se pravi v enooddelčni razred, prvi v osnovne šole, se bo hitro popravil na dvooddelčne. Tako da nekaj se premika. Glede na novo podjetje, glede na nove možnosti zaposlitve v naši občini, bo absolutno tudi se premaklo tudi priseljevanje tudi ostalih ljudi v našo občino. Imamo povpraševanje iz sosednjih občin, ki se želijo k nam preseliti. Beležimo tudi kar nek odstotek, se pravi, vrnitve naših občank in občanov, ki so mogoče živeli v tujine, v drugih večjih občinah, nekako vidijo možnost svojo podjetja, tudi želijo, povprašujejo, na kakaj način bi preselili v našo občino. Tako da, jaz mislim, da neki zagon je, to moramo sedaj držati. Upam, da bo država tudi imela posluh, se pravi, za obmejne občine, za te velikosti občin, kot je imela to do sedaj. Jaz upam, da še bo vseeno občina Ormož naklonjena še večjim sredstvom, zato se bomo absolutno naprej angažirali. Nismo mestna občina, imamo pa občino, ki ima status, bi rekel, mesta, to se pravi mesta Ormož, in absolutno si takšne občine zaslužijo še večjo pozornost na strani financiranja nove finančne perspektive. Enostavno se ne moremo enačiti z manjšimi občinami. Imamo ogromno zavodov, ki moramo sfinancirati, normalno financiranje zavodov posledično je manj denarja za investicije, tako da če želimo to investicijsko rast nekako slediti, kot smo do sedaj, bo tudi država morala imeti pozornost. Tako da to bo nadaljne angažiranje, seveda pa bomo delali naprej tudi na vsem ostalem. Jaz mislim, da še imamo dosti rezerve tudi, kljub temu, da smo veliko v zadnjem obdobju napravili na našem srednješolskem zavodu. Se pravi, še mogoče kakšen zavod, še nadgradnja mogoče v tem, kar je govora z dijaškimi dome, spostavitve novih linij, da bo Ormož še bolj dostopen tistih ljudi, ki k nam prihajajo. Moram tudi povedati, da tudi naš razvojno-raziskovalni center že dela tudi projektno dokumentacijo za ostale občine, ne samo za občine Ormož, Središče in pa Sveti Tomaž, tudi za Ljutomer, tudi projekti se delajo za Haloška občina, tako da tudi bi rekel, naši zavode nekako dobivajo veljavo, ne samo, da so to domači občinski neki zavode, ampak da tudi so tudi druge občine prepoznale, da smo v nečem dobri, da delamo, da smo postavili ekipo, da si moramo ekipo še absolutno s kadrom številčno ojačati, število rok, število glav povečati in da smo lahko zelo, zelo močni tudi na raznih drugih področjih. Torej, da lahko razvijemo ne samo na naših sebinah, da še se kakaj denar na trgu zasluži in da se potem ta denar na trgu zaslužen še lahko nameni za takšne in druge razvojne možnosti. Tako da, polno še idej, polno še vsega za napraviti, kljub temu, da smo bili sedaj na taki način uspešni, glede na predloge, ki smo jih pisali,
tudi na razvojno agencijo Maribor, ki nekako zbira sedaj predloge, se pravi za samo državo, kaj bi se naj vzhodni in pa zahodni koheziji dogajalo. Moram povedati, da smo se približali cifri 100 milijonov investicij še za naslednje obdobje, torej ideje predlogov na ne zmanjka. Tako da še bi kar nekaj takih mandatov, kot smo imeli zdaj zadnje dve leti rable, da potem Ormož spravimo tam, kot se to zasluži. No, nikoli niste zanikali, da je torej občina Ormož in vse investicije, ki vam je uspelo jih pripeljati v občino Ormož, vseeno posledica ene ugodne vladne strukture, ne, ki je torej bila, torej upanje ostaja, da bo tudi v bodoče tako, ali ste morda malo skeptični? Vsakemu je potrebno dati možnost. Upam, da se izkaže v najboljši moči in pa v najboljši luče. Denarja je dovolj, izpogajanje je bilo odlično. Vemo sicer, da se bodo operativni programi spreminjali. To bi rekel, to ni najboljše za našo občino. Občina Ormož je pripravljala projekte na osnovi operativnega programa, ki ga je izdelala prejšnja vlada. Zakaj? Nekako nas je prejšnja vlada vodila pri tvorjenju samega operativnega programa, smo nekako občine sodelovali in smo si že projekte pripravljali. Ker vlada si je želela, da pripravi taki operativni program, kjer bomo občine imele želje, ideje, predloge in da bo denar čim boljše pa čim hitreje pokoriščen. Zdaj, vkolikor bo prišlo do spremembe in vkolikor se bodo te zadeve zelo spreminjale, bomo kompletne stroške, ki smo jih imeli za pripravo vseh projektnih dokumentacij, pridobitve gradbenih dovoljenj, kar pa ni malo. Moramo se zavedati, da za neko infrastrukturni projekt, ali ne bo si to tehnološki park ali karkoli, to je povezano od 150 do 200 tisoč evrov. To se ena občina sploh ne more privoščiti, potem to dokumentacijo pripraviš, potem pa se ti lahko razpisi finančne spodbujanje države obrne v čisto neko drugo smer in imaš dobesedno projekte napravljene na rezervo, ki ti ležijo nekje v predalih, kar pa si absolutno tega občina ne želimo. Tako da jaz upam, da bodo ta operativni program naprej nič kaj dosti spreminjali, da bodo upoštevali predloge občin, ki smo jih do sedaj v sami pripravi imeli. Bi rekel, ta posluh predvsem ministrstva za gospodarstvo, ministrstva za okolje in prostor, tudi na novo ustanovljenega ministrstva, ki se bo predvsem ukvarjal z regionalno politiko. Jaz upam, da bo tu posluh za te občine in da bomo nekako čim boljše lahko črpali na vseh teh področjih, ki jih rabimo. Vsa občina še imamo dosti za napraviti. Kakšna pa bo aktivnost, efektivnost, se pravi sama frekvenca teh razpisov, pa vse je odvisno od ministrstva. Razpisi vemo, da se lahko tam v jesenskem času, v letošnjem letu že pričnejo. Tako da občine smo na to pripravljene, vkolikor bo dogovor taki, kot je bil v prejšnji vlade, tako da črpanje se lahko začne, investicije se lahko začnejo. Mi smo v občini Ormož pripravljene, projekte tudi za 23, 24, 25 že smelo naprej izdelujemo, tako da bi nekako do tam do 2027 plus 2, kot se bo finančna perspektiva odvijala, tam do leta 2029, smo absolutno z vsemi projekti večjimi z gradbenimi dovoljenji pripravljene. Tako da čakamo samo na razpise, kasneje pa seveda normalno iskanje investitorov, nadzora in pa vseh usklajevanj, ki smo jih v zadnjem času, moram reči, glede povišanja cen, glede težko dobiš podizvajalce, težko dobiš izvajalce, primorani par sivih las poleg dobiti pa par ur pogajanj, par dni pogajanj več, kot smo to bili priča v prejšnjih letih. No, načrtov vam očitno ne zmanjka, pa morda še kakšne malenkosti, ne, da jih malo razdrobite. Konkretno recimo tehnološki park, kot pravite, projekti so pripravljeni, sedaj torej se čaka na sredstva, ne? Čaka se na sredstva, zdaj jaz ne bi zdaj rad polovil, ker je bila menjava vlade, pa ne bi rad se zdaj res ukvarjal politično, tako kot sem rekel, želim dati vsakemu neko možnost, da se pokaže, da bodo investicije tekle. Konec koncu tu bi še rad samo eno zadevo izpostavil. Občinske investicije zelo vplivajo v temu, da gospodarstvo ne pade. Ne? Konec koncu energetska kriza, vkolikor občinske investicije ne bi bilo, smo marsikatero gospodarsko zadevo tudi sedaj reševali. Tako da ta tempo mora absolutno ostati. Vkolikor ta tempo pade, veste, podjetja so šla naprej, sredstva so se dala v razvoj, v kader,
tudi v določene investicije, tu so zadaj povezane z takšnimi drugimi krediti, vkolikor ne bo denarja za tekoče pokrivanje vseh teh sredstev, bodo določena podjetja delala na škarje, zato smo občine tu vseeno odločilne, da te investicije naprej peljamo. Zdaj, kar pa se tiče tehnološkega parka, ne bomo zdaj na nobenega nič polagali, ampak predvideval se na ministrstvu za gospodarstvo razpis, se pravi, za gradnje obrtnih con in pa tehnoloških parkov. In pa v zadnjem dnevu pred samo objavo pa so nekako tehnološki parki padli ven, tako da smo žal na tem razpisu, bomo še morali na katerega počakati, ampak glede na kompleten razvoj, glede na pomisleke, ki smo jih se strani občine Ormož dale, mi imamo ogromno mladih podjetnikov, ki se nimajo kje izkazovati, ki se nimajo kje udejstvovati, predvsem v tistem začetni fazi. Nimamo dobesedno več prostih proizvodnih prostorov, kjer bi ti mladi lahko ustvarjali, zato je pri nas ena taka izgradnja tehnološkega parka nujno potrebna. Se pravi, so ta prvi zagon, potem pa normalno širitev v našo obrtno cono. Tudi obrtne cone bodo v bodoče, to je že ze strani države bilo povedano, kompletna upravljanja se bodo morala delati ze strani razvojnih agencij oziroma občin in nam bi bilo najlažje to upravljanje obrtnih con, tudi nadgrajevanje obrtnih con povezati z tem tehnološkim parkom in pa z našim raziskovalno razvojnim centrom. Tako da mi smo z vsem tem pripravljeni, zdaj čakamo samo državo, je pa res, da je investicija vredna od 4 do 5 milijonov evrov. Bili bi edine, bili bi take, ki bi pokrili s tehnološkim parkom področje od Murske Sobote do Maribora. Upam, mogoče to tudi komu ne diši, ampak pač bomo morali z glavo skozi zid, to si bomo mi izborili. Trmo smo že pokazali, trmo bomo naprej kazali in ta tehnološki park bo stal v Ormožu, pa ne pade, kar pade. Ja, no, viš, to so pravi ljudje, ne, takšni trmasti. Ne moreš biti v politiki najbrž zelo trmast, predvsem, če si na mestu župana. To je absolutno. Šli smo večkrat skozi glavo skozi zid, smo se zapeljali kar dosti kilometrov, bi včasih kdo rekel, brez veze. Kar nekaj časa preživeli v Ljubljane. Pa so včasih v Ljubljani vprašali, kaj zdaj ste se samo zaradi te zadeve pripeljali v Ljubljano, pa čakali eno uro na njihove obvoznice, ampak se tudi včasih tudi to obrestovalo. Noben obisk ni bil brez veze, teh obiskov še bo dosti več, absolutno treba tudi z novo vlado se povezati, navezati stike in kontakte z tistimi uradniki, z tistimi ljudmi, ki odločajo in pa pišejo vse zadeve, pa ne zato, da bi zdaj šlo za neko lobiranje, ampak kakorkoli, ampak gre pa se zato, da si pravi čas informiran, da si pravi čas informiran okrog strategije, kam bo država peljala in da se probaš nekako strateško z vsemi razvojnimi projekte, ki jih imaš načrte za neko obdobje, nekako približati čim bolj temu, tako da ta suhi denar občinski res daješ na take stvari, ki veš, da ne bodo črpane z strani države, ostalo pa pač kako leto dve čakaš in s tem nekako krožiš te investicije, tako da si ne zapareš čisto, bi rekel, z možnosti za zadolževanja in pa se pravi denarja, ki ga moraš itak izad imeti za takšne in druge tekoče zadeve, poslovanje za samo občino. No, na srečo je še v zadnjem trenutku bila tudi podpisana pogodba, ne, za sofinanciranje Kartaga. Je torej to bil res tisti zadnji odločilni trenutek? Kako se gledate na to? Bi rekel tak, nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. Zdaj, če so pač tajni sprejeli, da je bilo to zadnji čas podpisano, pa da so to bili, smo razno razne komentarje tudi brali, da so to bili zadnji vladni bombončki. Zdaj, če si to nekdo tako vzame, si ne vzame. Jaz vem, da to bilo za občino Ormo zelo pomembno. Jaz še sem enkrat zahvalen predsedniku vlade, kot tudi ministru za gospodarstvo, da sta tukaj imela posluh in da sta tudi v svojem mandatu to zadevo zapeljala do konca, kot sta obljubila. To se mene, jaz to gledam kot župan, lahko povem samo to, da sta bila moža beseda in da sta v svojem mandatu izpeljala to, kar smo se z podjetjem Kartago in pa z vsemi tistimi, ki smo pri tem sodelovali, kar smo se dogovorili. Torej, mi smo to zadevo zaprli v tistem mandatu, kot je bilo obljubljeno. To ni bil noben vladni politični bombonček, to ni bilo nobeno nagovarjanje takšno in drugo politično, kar se tiče volitev. Država se je odločila, da spodbudi, se pravi, da se podjetje Kartago zaradi takšnih in drugih zadev zgradi v Ormožu in pa
zapeljala zgodbo do konca. Meni se to zdi, da bi vsi ti, ki so sedaj nastopili na vlado, morali to zadevo pohvaliti, da se je zadeva zgodila dokončno, da se niso puščali določene okostnjake na tem področju, da bi se stare in pa nove strukture morale dogovarjati kako naprej in pa korake reševati. Meni se to z strani, prej kot sem bil zaposlen v gospodarstvu, zdaj v lokalni skupnosti kot župan, smatram to edino pravilno, da človek, ko nekaj da, ko se odloče strateško, da tudi zadevo zapelje do konca. Ja, v glavnem na zemljišču, torej Kartago Rase, ne, vidimo zemeljska dela v tem času potekajo, tako da ni dvoma, ne? Tu več ni dvoma, sem pa da je res, da bi rekel, podražitve so ogromne, to tudi podjetje Kartago čute in tu moramo res biti samo zahvaljni, da res strmijo, da projekt zaključijo, da se trudijo in pa da res vlovijo tiste roke, da zaposlitve apsolutno bodo, omenja se zdaj 120-160 ljudi, tu ne pojasnim, tu ljudje zdaj pač sprašujejo, bili so pripravljeni na večje številke. Tu so številke za štart, to se pravi, da se podjetje spostave, da se podjetje zažene, kasneje pa apsolutno bo rast samih zaposlenih. Če samo spomnim, mislim, da jih je v Odrancih leta 2008 začelo 15-20 ljudi, sedaj je zaposlenih 850 ljudi. Na trgu je podjetje Kartago zelo močno, je eno izmed najbolj in pa najbolj prepoznavnih, se pravi, izdelovalcev oziroma se pravi avtodomarjev in pa moram reči, da na zadnjih sejmih, ki so se dogajali najpomembnejši okrog turizma in pa okrog tega, kjer se ti avtodome predstavljajo, so pobrali, bi rekel, vse najboljša in pa največja nagrade, tako da res v Ormož dobimo vrhunsko podjetje, katero bo apsolutno gradilo na svoji znamki in se bo razvijalo maksimalno. No, v bistvu je bilo, ne, na položitvi temeljnega kamna povedano, ne, da torej ob zagonu torej bo zaposlenih od 120 do 160 ljudi, tako da, ja, kot je tudi povedala, ne, direktorica, se potem bodo naknadno zaposlovali različni profili. Ja, v glavnem veliko vsega je, ne, nikoli nas to upanje naj ne zapusti, ne, načrtov, torej kot pravite, ne zmanjka. Kaj pa je tisto, na čem trenutno najbolj delate na občini? Ja, najbolj zadelamo na vseh teh prostorskih aktih. Ne, tu nas res jezijo okrog zaključitve samega občinskega prostorskega akta, okrog teh podrobnih prostorskih aktov. Dobesedno nas prostorski akti glede na potek malo razvojno stavljajo. Želeli bi si na določenih segmentih apsolutno dosti večji zagon, kar pa apsolutno sedaj pripravljamo, pa je zadi potrebno nastaviti to stanovanjsko politiko. To se pravi parcele odprte, zazidalne parcele čim več pridobite, investitore na strani stanovanjskih graden dobite, ker vse to, kar bo zdaj povezano z gospodarstvom, z razvojem, vsi ti prihode so apsolutno povezani zdaj dobesedno čistak konkurenčno. Odkrito povedati, ljudem je potrebno dati možnost, da če želijo v gospodarstvu še si zgraditi stanovanje, apsolutno in ne smeš reči ne. To je naša politika sedaj tudi pri gospodarstvu, pri gospodarski cone. Apsolutno, kdorkoli prije k nam, ne sme biti govora, tako kot smo bili prvo leto, žal, to moram povedati, da smo morali reči, da nimamo možnosti, da nimamo tega, da nimamo onega in so se investitori obračali. Kompletni zagon tako naprej, širite obrtne cone, ne sme se reči ne nobenem investitorju, kot tudi tistemu, ki želi nadgraditi našo stanovanjsko politiko. Tako da na tem se bomo apsolutno trudili, zadi pa apsolutno še prilagajali določene zadeve, tudi ojačali se pravi same zavode, pozornost, tako sem povedal, imamo še par zadev, okrog tega tehnološkega parka, vrtec, Miklavž, to še se apsolutno morajo zgoditi zadeve, to so ena taka investicija, ki moramo napraviti. Tudi na strani stanovanjske politike, zdaj v zaključni fazi, tudi ta prenos, bi rekel, stavbe stare policije. Tukaj tako veste, da želimo inkubator za mlada stanovanja napraviti, torej da tisto vmesno obdobje, mladi, ko si ustvarjajo, gradijo, da nekako dobijo zatočišča oziroma stanovanje tukaj pri nas, da za tisto vmesno obdobje je tudi na tem področju nekako poskrbljeno. Pa tudi ostalo, ne, tržno se tudi
v občini Ormož mora zaznati, da se mora tudi trg, se pravi, na določeni zadeve zbuditi. To se pravi, da se hotel prenovi, obnovi, zgradi, da še se mogoče kje hotel zgradi, da še se tudi ostale zgodbe, ki mogoče še manjkajo v Ormožu, spostavijo. Bi rekel, novi lastnik Hulermos centra ima tudi neke ambicije okrog nekih novih zgodb. Upam, da se tudi to resniče. Tako da dobimo čim več zgodb, ki se trenutno občanke in občane morajo voziti v druge občine, da je to pri nas in pa da še mogoče imamo kaj več kot druge. Mimo grede morda še situacija Ormoški hotel še vedno torej vse miruje. Zdaj moram reči, da z projektantom, koliko sem na liniji, ker je naš, bi rekel, tu iz naše občine, se pospešeno to dela. Ne? Tako da se gradbeno dovoljenje, do pridobitve gradbenega dovoljenja pospešeno dela. Tako da jaz še vseeno verjamem, da bo to napravljeno tudi z lastnikom, ko se pogovarjamo. Se vsake toliko časa dobiva, tudi omenja, torej, da bo absolutno ves napor zdaj vložil v to, ker je to ob vsem tem, kar že ima, okrog podjetij, okrog ostalih stvari, da me to zares ena velika želja, da ta projekt dokonča in da ga čim prej spostavi. Tako kot vsi drugi, ki pridejo k nam okrog destinacije Jeruzalem Slovenija, se vidi, da se je kar dosti zadev razvilo. Ni nobena skrivnost, da bo občina Ormož se absolutno specifično strateško usmerila v športni turizem, torej tudi gradnja nove športne dvorane, gradnja novega nogometnega igrišča z umetno travo, mogoče tudi pokritega, bo absolutno v bližnji prihodnosti na vidiku. To se pravi, da bomo res, kar se tiče te ponudbe športne na takem nivoju, da druge občine težko ponudijo. Konec konca tudi v navezavo z letnim bazenom, z notranjim bazenom, z vsemi prostori ostalimi, ki jih imamo, ampak potem pa je absolutno pika na i ob vseh teh objektih, ki bomo na športnem, ob športni dejavnosti se pravi gradili, pa je absolutno hotel 4 zvezdice, maksimalno 2 posteljne sobe, kjer bomo lahko privabljali tudi moške reprezentance, članske reprezentance na takšnih pa drugih področjih, pa tudi, bi rekel, ekipe ali rokometne, ali nogometne, ali konec konca tudi druge športnike, ne samo iz Slovenije, tudi iz tujine. Obnova tudi stavbe v mestni grabi, to se bo tudi, se mora zgoditi čim prej, tako da nekako bomo zdaj tu posvečali, ker smo se nam je izkazalo, da je športni turizem ena izmed zelo dobrih zadev na področju oziroma na katerem lahko baziramo oziroma temeljimo odličen marketing na področju našega turizma. Pa tudi vidimo, da vsi ti, ki pridejo na takšne in druge športne priprave, je tudi zelo dobra, bi rekel, odskočna deska, da se ti vračajo. Vemo pa, da dober glas se širi vedno. Še ne samo v 10, še v kjer drugo vas in nekako vidim, da je tu velik napredek, kar se tiče športnega turizma. Seveda zahvala tudi vsem društvom, klubom, ljudem, ki so na tem področju angažirajo, ki so nam privabili, vsem ekipe, ki so nekako zaštartali to zadevo, na kateri pa je absolutno treba naprej delati pa graditi. Ja, hvala lepa, gospod župan, za vse, kar ste nam povedali. Ne? Po naravi ste najbrž optimist, ne? Očitali so vam, da ste prevelik idealist, kar se je torej izkazalo ne, kot pozitivno sedaj v vaši situaciji županski. V življenju je treba vedno imeti ideje, pa vedno vizijo neko. V življenju si postavljati neke skromne cilje. Jaz pravim, da je to životarjanje. Vsaki si mora postaviti cilj, ki je včasih nedosegljiv, tudi jaz, ko sem nastopil za županskim mestom, pa ko smo takšne in druge projekte pričeli pa delali, moram reči, da sem tudi včasih sam vprašal, ali smo šli malo previsoko, ali bi malo določeno zadevo znižali, ampak smo ostali na tisti točki pa strali. In tudi s tem smo se nekaj naučili, da je vedno potrebno strmeti višje, strmeti vedno tudi prej, ko sem bil občinski svetnik, smo se tako radi vedno primerjali, pa še tudi zdaj se radi včasih primerjamo z sosednjimi občinami. To je meni nekaj najtežjega, kar lahko poslušam, da se primerjamo z ostalimi občinami. Mi moramo vedno gledati, kjer bomo boljše, se pravi, kjer bomo nadgradili zgodbo, kjer bomo dobesedno ponudili boljšo zgodbo od drugih občin. Dobro je, da se primerjamo, da vidimo, kje smo, ampak absolutno nam pa to ne sme biti merilo. Tako da mi bomo se, vkolikor še nam bo zaupano, vkolikor bo tudi ljudem, se pravi v občinske prave, da bodo naprej sodelovali, delali, bomo vedno stremeli k temu, da želimo
občino Ormož postavite, se pravi, nad nekatere občine, pa ne bom povedal, nad katere. Tako da bomo si tudi za določen status bomo želimo poskrbeti. Tudi konec koncev, če bo se sedaj realizirala zgodba okrog pokrajin, želimo, da je eden izmed sedežev absolutno v naše občine, kar si to tudi naša občina glede na razvoj, pa glede na razvojne možnosti tudi zasluži. Tako da mi bomo postavili, mi vemo, kaj moramo postaviti, tu bomo ga držali. Včasih idealist, včasih vizionar, včasih ne vem kaj vse, ampak jaz se s temi komentarji bi rekel, da si ne ukvarjam. Vse veste tudi, da se na razne novinarske konference nisem odzival. Vem, kaj je treba napraviti. Določeni ljudje so videli, da kaj smo rekli, smo napravili. Vse ni šlo v prvem mandatu. Včasih nam je kje zmanjkalo denarja, včasih nam je kje zmanjkala kakva dokumentacija. Časa, ne? Časa tudi včasih, ja. Ampak bo pa vse. Imamo vse napisano, sam kot župan še lahko eno tako povem, da vsako tako idejo, ki mi je kdokoli na ceste dal, ali pa vsako idejo, ki sem nekako dobil, sem si napisal ven svoj dokument, ki sem ga kasneje zeleno ali pa rdečo tisto taksico obarval, pa vem, da je bilo teh zadev v mojem mandatu, mislim, da blizu 1500 stvari in smo jih po večine zaplukali. Tu so tudi kakaj take manjše zadeve, tu so tudi kakaj take želje ali poziramo probleme takšni in drugih občanki in občanov, ki smo jih reševali, ki niso vidne sedaj po gradbiščih. Tudi društveni problemi takšni in drugi smo jih reševali, pa zapirali. Tako da jaz mislim, da je bilo marsikaj napravljeno. To pa pač tak, s kjerih oči pogledamo, pač tak čutim, pravim pa še enkrat, eni so bolj za to, drugi so bolj za drugo. Vedno pa kot župan, ko pelješ nekam strategije občine, ko probaš neki napredek doseči, pa se moraš odločiti in potem podpisati. Tako da, mogoče bi tudi kot župan včasih kaj drugače napravil, ampak v danem trenutku, v določenem času, na določenem mestu se je potrebno odločiti in ne po domače povedano cincati. Tako, to je beseda pravega moža. Čestitke za vse, gospod župan Danijel Vrbljak, za konec pa seveda velja še tisti trenutek, ne, da nam občanom občine Ormož čestitate, torej ob tretjem občinskem prazniku. Ja, najlepša hvala. Moram reči, da mi je v veliko čas, da vam občanke in občane občina Ormož lahko čestitam v našem tretjem prazniku. Jaz verjamem, da bomo naprej z isto vnemo sodelovali, se povezovali, skupaj čakali nove dni nasmejane, zdravo preživeli vse te dni. Absolutno pa vas vse skupaj vabim na našo prireditev, našega praznika. Je kar pester koledar, tako da lepo vabljeni, skupaj se podružimo, skupaj si dajmo takšno in drugo lepo besedo. Povejmo se, kaj dobrega za preteklost in dajmo si ene take smele in pospešne cilje tudi naprej. Spoštovane občanke in občane, iskrene čestitke ob našem tretjem prazniku. Hvala lepa, župan. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci, seveda čestitke v občinskem prazniku tudi iz studija kabelske televizije Ormož. Se vidimo čez teden dni, ko pa bo naš gost Sandi Munda in sicer predsednik prostovoljnega gasilskega društva Podgorci. Kot verjetno že veste, se ekipa tega prostovoljnega gasilskega društva odpravlja na gasilsko olimpijado. Hvala za pozornost, srečno do prihodnoč.